krvava drama na Teznu. Primož je z nožem zabodel dekle, oropal kolesarja in zbežal. Melania s sinom zapušča Trumpov stolp. Starše bo videla le še občasno. Razkrivamo točke v vašem domu, kjer se nabira negativna energija. V Masterchefu zmaga na nož. Preberite si, kaj sta nam povedala zmagovalka Sara in poraženec Elvis.